Priložnost za vse je seveda program, ki je namenjen vključevanju ljudi s posebnimi potrebami in pa prostovoljcev v program Evropske prestolnice kulture. Sam kot invalid sem seveda izjemno zainteresiran, da se problematika dostopnosti kulturnih vsebin, prireditev, prizorišč uredi čim bolje. Menim, da je prav vključenost v kulturo, tako kot konzumentov na eni strani, kakor tudi kot soustvarjalcev procesov, na drugi strani izjemno pomembna za ljudi s posebnimi potrebami, da se lahko dejansko enakopravno, enakovredno vključujejo v družbeno življenje. V začetku je bila pač ideja to na prvo sploh pogledati, kakšno je stanje danes v institucijah, kjer se bo odvijala Evropska prestolnica kulture, ne samo v institucijah, pa tudi kak je v bistvu znotraj programa, to dobiti to informacijo, potem pa v bistvu poiskati tiste rešitve ali pa tiste načine prilagoditev, ki bi lahko to stanje izboljšali, ampak seveda časovno je to omejeno, hkrati pa seveda tudi finančno omejeno, je to bilo v bistvu na nek način eno ideje iskanje torej nekega projekta, ki bo hkrati kulturni projekt in ki bo hkrati projekt, ki bo izboljševal stanje na tem področju, in to ravno projekt Kulturno-ekološke društva Smet umetni. V bistvu bomo opremljali prostore oziroma prizorišča EPK, tako da bodo bolj dostopna vsem, kar pomeni pač ljudem s posebnimi potrebami, tukaj je poudarek. In mi se bomo to lotili na naš način, se pravi z nekimi z reciklirano prostorsko opremo in hkrati pač tudi z nekimi slogani, z nekim oblikovalskim pristopom, ki bo opozarjal na to, da pač v našem prostoru sploh, da je treba pač imeti v glavi, da so tudi ljudje s posebnimi potrebami, ki imajo malo drugačno življenjsko pot. Najprej se bomo osredotočili v bistvu na prilagajanje lokacij, dostopnost v bistvu do vseh institucij, kjer bo potekal program EPK. Eno je fizična dostopnost, drugo je prilagoditve programa, kolikor se bo dalo. Potem želimo predvsem povezati društva med sabo, se pravi društva invalidskih podjetij, invalidska društva in pa društvo Smet umetni. Po drugi strani pa bi radi tudi odprli ta prostor, v javni prostor, širjenje informacij splošni javnosti, povedali, da invalidi tu so, povsod okrog nas, enakovredni in da je pomembno in odgovorno za nas tudi, da jih enakovredno vključujemo v vse procese.